Na ekološki kmetiji Paldav v Vuči vasi, ki od lanskega leta poseduje biocertifikat in naziv ekološka kmetija, so pripravili dan odprtih vrat ter predstavili zraven dejavnosti na kmetiji še svoje prehrambne izdelke in produkte ter tudi produkte lokalnih ponudnikov iz dežele ob Muri. Kmetijo vodi Igor Paldauf, ki si je leta 2019 prislužil naziv inovativni mladi kmet, od leta 2018 pa na kmetiji deluje trgovinica Bieko. Predstavitev ponudbe je spremljal bogat program, na stojnica pa so obiskovalci lahko pobliže spoznali nekatere lokalne pridelovalce, s katerimi Eko kmetija sodeluje. O dogajanju je gospodar Igor Paldauf povedal. Pri nas danes je res sila zanimiv pester program. Tako ste ga že upovazili, v bistvu imamo različne lokalne ponudnike, kateri se predstavljajo za našo ponudbo, mislim, za ponudbo njihovih izdelkov. Pa s temi izdelki, s katerimi z njimi smo tudi vsemi povezani v naši kmetiji noter, oziroma v naši trgovinici, ki na nek način z njimi sodelujemo. Se pravi, na različne načine sodelujemo, to je ali bodi si pri prodaji ali pri pomoči, pri kakih razpisih oziroma pri pomoči pri delu in tako naprej. Kuharski mojster Bine Volčič pripravlja tukaj njegove pojedine na njegove mojstersko delo. Tako tole, ko kusite, langoš se peče, pripravlja, pa veliko še stvari, no res pester dogodek. Ob robu dogodka na kmetiji potekala tudi okrogla miza o povezovanju kmetijstva in turizma. Na njej so sodelovali nekdanja ministrica za kmetijstvo, doktorica Aleksandra Pivec, Anja Mager, predsednica Zveze slovenske podeželske mladine, koordinator za ekološko kmetovanje na kmetijsko-gozdarskem zavodu Murska Sobota, Alojz Topolovec, kuharski mojster Bine Volčič, vinar Zvonko Škrget ter Igor Paldauf, ki je pojasnil dogajanje. Tematika pa bila, se pravi, to je v bistvu kmetovanje, mu rekel, to način, ko v bistvu ljudje, ki nas poznajo, nas kmete, ko malo v bistvu bolj prepoznavni. Navzoče na kmetiji Paldauf pozdravil magister Branko Belec, župan občine Križevci, ki je ob tej priložnosti tako strnil misli. Dan odprti vrat na ekološki kmetiji Paldauf, mora reči, da je eden izmed lepših dogodkov, tudi v moji funkciji. Veliko mi pomeni kmetija, ki je vseh teh letih rasla, da je prišla do nekega nivoja, ako rečem zelo visokega nivoja, in tudi ta današnji dogodek, dan odprtih vrat, je dogodek, ki nekaj sporoči, ki te prosveti, ki je primer dobre prakse, ki je lep in je neka dodana vrednost temu dogodku. Ta kmetija ima velike načrte za prihodnost in jaz verjamem, da so nekje na poti, kje so, še verjetno sami ne vedo, verjetno pa, kaj te poznam, Igorja, poznam njegovo ambicioznost, jaz verjamem, da bo iz te ekološke kmetije v naslednjih letih še dodatno kaj zraslo in povezalo lokalne predelovalce, vsi pa vemo o pomenu lokalne predelave. Dneva odprti vrat se udeležila tudi nekdanja ministrica za kmetijstvo, doktorica Aleksandra Pivec, ki je o ekokmetovanju in predelavi dejala. Torej Slovenija je pravzaprav kmetijska država, ki ima izjemne priložnosti za razvoj vseh oblik sonaravnega trajnostnega kmetovanja, torej s tem seveda tudi ekološke oblike kmetijstva. Slovenija je še vedno zelo ohranjena, se pravi ohranjeni naravni viri, izjemno veliko še tradicionalnega načina kmetovanja, kar pomeni, da to omogoča veliko širši in pa večji razmah tudi ekološkega kmetijstva. Pa vendar treba se zavedati, da je istočasno z razvojem in poskusom dvigovanja, se pravi odstotka ekoloških površin in pa ekološke pridelave, potrebno tudi na drugi strani veliko več pozornosti in pa seveda tudi resursov nameniti ozaveščanju potrošnika, ki mora razumeti, da hrana pridelana na sonaravne ekološki način je prav gotovo tudi hrana z večjo dodano vrednostjo, za katero je potrebno plačati tudi kakšen cent ali pa evro več, in da v bistvu to hrano poskušamo v večji meri navezovati tudi v gostinsko in pa turistično ponudbo, ki seveda potem že samo po sebi pomeni večanje dodane vrednosti primarnega kmetijskega pridelka.
Mislim, da so tašne dogodke ena odlična priložnost, ne samo za pokazati, kaj pomeni v resnici povezovanje na področju kmetijstva, ampak kakšno moč to v resnici daje tudi tem povezanim pridelovalcem, že v sami postopki pridelave, ker se na ta način da zmanjšati ogromno stroškov z delitvijo enih strojev v souporabi, še veliko bolj se pa to odraža kasneje pri vstopu na trg, kjer seveda je njihova pogajalska izhodišče veliko boljše in pa seveda na ta način se da tudi v veliki meri skrajšati te dobavne verige, kjer se seveda da to v obliki enih lokalnih tržnic, lokalnih trgovin z združenimi prodajalci seveda veliko bolj učinkovito tudi tržiti. Med obiskovalci je bila tudi magistra Olga Karba, županja občine Ljutomer, ki smo jo povabili pred objektiv kamere in pred mikrofon. Čeprav kmetija Baldauf ni v naši občini, je pa vsekakor spodbudno, da se je vključil v zadrugo, našo turistično zadrugo Prlekija. Je naš član, tako da lahko tudi njegove dobre izdelke oziroma produkte nabavljamo v naši trgovini. Glede na to, da v naši občini zelo stremimo k zeleni občini, k trajnostno naravnani občini in k razvoju turizma, je vsak tak prispevek v tem okolju, ne samo v Prlekiji, ampak v Pomorju, izjemno pomemben. Dogodka se je udeležila večina tistih, ki jih to vrstno ekokmetovanje zanima in tudi skozi takšna srečanja pridobivajo znanje in izkušnje. Med njimi je bil Borut Franc Stajnko iz Murske Sobote. Gospod Paldov mi je neke vrste vzornik, ker tudi sam se probam vzpostaviti neke vrste majhno kmetijo. No, nisem pričakoval, da bo toliko ljudi, pa da bo tako pestra ponudba. Kot sami vidite, je ogromno tudi drugih kolegov, ki se ukvarjajo s tem, moramo biti fair, ne? V bistvu je to prihodnost kmetijstva. Ne? Če bomo sami pridelovali ekološko hrano, ki je zdrava, ki nima pesticidov, ki nima strupov, ne? Bomo tudi bolj zdravi ljudje, ne? Bodo manj bo raka, manj bo vsega. Ne? V sproščenem vzdušju in ob kulturnem programu so obiskovalci na stojnicah spoznavali produkte ekokmetije Paldauf. Njihove mlevske izdelke, različne moke, kaše in zdrobe, olja s certifikatom, ki jih sami stiskajo, mesne izdelke iz krškopolskih prašičev in jajca proste reje, ter izdelke drugih pridelovalcev in ponudnikov, ki so narejeni iz lokalno pridelanih surovin.